Medobčinska splošna knjižnica Žalec je skupaj z društvom Dvorec pripravila v sredo 8. maja v prenovljenih prostorih dvorca Novi Klošter, danes konferenčni center Polzela, spominski večer ob desetletnici smrti uglednega rojaka, pisatelja in utemeljitelja etnopsihoanalize dr. Pavla Parina. Po uvodnem pozdravu je Karmen Kreže, vodja domoznanskega oddelka medobčinske splošne knjižnice Žalec, osvetlila življenje dr. Pavla Parina, ki se je rodil 16. septembra 1916 v Novem Kloštru in tam preživel prvi dve desetletji svojega življenja. Gimnazijo je dokončal v Celovcu, kar mu je omogočilo nadaljevanje študija. Leta 1938 je zapustil Slovenijo in emigriral v Švico, kjer je leta 1943 doktoriral in kasneje opravil še specializacijo iz nevrologije in psihiatrije ter se v svoji privatni praksi posvetil psihoanalizi in je bil eden izmed zadnjih učencev Sigmunda Freuda. Bil je tudi pomemben člen v društvu Slovica, ki je kot prvo povezalo Švico in našo mlado, takrat še mednarodno nepriznano državo. Parin je dal pobudo švicarskim novinarjem, ki sam pravi, da ga je spoznal v kavarni. To je kasnejši, kot se ga boste spomnili, vsi Traugott Biedermann, ki je kasneje urejal ta dvorec, tako ljubiteljsko. Ona dva sta nekako v Švici sklenila, da bi to napravili v Sloveniji in sicer v Žalcu, kjer smo s Parinom že prijateljevali. Od takrat, ko je šla njegova knjiga, smo ga imeli pogosto v gosteh. Leta 1980 je napisal knjigo o otroštvu v Sloveniji z naslovom Zanesljiva znamenja spreminjanja. Vse do svoje smrti 18. maja 2009 je živel v Cirihu. Obiskovalci so si ogledali dokumentarni portret dr. Pavla Parina z naslovom In potem Goldi reče, to moraš enkrat napisati. Slavko Košenina, Anka Krčmar in Milena Pobežin, nekdani člani kulturnega društva Slovica, so z občinstvom delili svoje spomine. Moram reči, da je bil Pavel Parin izreden človek, velik pisatelj, tudi velik intelektualec, psihoanalitik in vse to je pripomoglo, da smo ustvarili izredno pristne, tople, prijetne odnose. In Pavel Parin nam je takrat pomagal v Švici, da je tudi Švica priznala Republiko Slovenijo. Na koncu je Carmen Fernandez, upraviteljica dvorca, obiskovalce popeljala po prenovljenih prostorih dvorca Novi Klošter, ki iz leta v leto dobiva nazaj podobo, kot jo je nekoč že imel.